Ptice po zimi. Pripravimo obešenke s hrano za ptiče. Ptice selivke so jeseni že odletele v tople kraje. Tam bodo imele tudi v zimskih mesecih obilico hrane. Čigra, kukavica, kvakač, prepelica, lastovka, štorklja in druge. Spomladi pa se bodo zopet vrnile k nam, tukaj gnezdile in vzgajale mladiče. Zima pa je za marsikatero ptico težko obdobje za preživetje. Ko postane mrzlo in zapade sneg, te hrano v naravi težje najdejo. Ptice stalnice so ščinkavec, kos, čižek, taščica, sinica, domači vrabec in druge. Te na vrtovih, verandah in balkonih iščejo zavetje. Hvaležne pa so, če jih tam pričaka tudi primerna hrana. Strokovnjaki, ki proučujejo ptice, ornitologi, so sicer prepričani, da hranjenje ptic nima posebnega pomena za njihovo ohranjanje. To pomeni, da bi ptice verjetno zimo preživele tudi brez naše pomoči. Je pa hranjenje ptic sigurno odlična priložnost za njihovo opazovanje in ohranjanje pozitivnega odnosa do narave. Ptiče torej krmimo tudi zaradi naše vedoželjnosti. Kako zanimivo jih je spremljati med hranjenjem, prepoznavati različne vrste, gledati njihovo obnašanje in navade. S hranjenjem začnemo že pozno jeseni in to naj traja vse do spomladanske otoplitve. Ptice hranimo le s hrano, ki jim je dostopna tudi v naravi. Ponudimo jim semenske mešanice in hranljive pogače. Nikakor pa jim ne dajemo ostankov človeške hrane, saj je ta pogosto kuhana in začinjena. Pa si poglejmo, kako lahko sami doma pripravimo preproste obešanke s ptičjo hrano.